kupite kvalitetno orodje, preračunajte v lesu, ga boste posekali, raje odkašte, ali pa posekajte tisti kubik, pa dva več, pa boste drugo raje imeli boljši učink, bolj boste zadovoljni in pa tudi bolj varno boste delali. To je bistvo manj, ne? Da ne prideš poškodovan. Ne? No, smo rekli, orodje vzamemo, žago seveda, malco, mobitel, nafilan, ne da vas ne bojo iskali poja, ne da boste s praznem šli v majno, ker pa mislijo, da ste nek nedosegljiv, a ne po vas nedosegljiv za šankam, ampak ko zjutraj že ne, zato je bolj, da imate mobitel s sabo nafilan. No, ki, ko pridete v samo parcelo, tam, kjer mislite sekati, je fajn, da si malo pogledate okoli teren, kje boste začeli sekati. Nekaj ta prvo drevo, pljunete v roke, zdaj ima pa začela, ne, pred pa enega naprej. Pa to ni ta najbolj, ne, zdaj če že premalj znam rekel, da ga ne, ni treba, ampak bolj je priporočil, da ga poj po delu, ko to upravite. No, pa tiste six-packe, pa tiste bolj, da jih na bolj kraj denete, da dal kakšne nasreče, ker kdo enkrat v te stvari pride, boj vam gleda za varovanca vse, ne, od izpita ga imate za varno delo in pa seveda tudi kri vzamejo pa vse sorte, ker poj ste vi tisti element, ki je, ki ga je treba preiskati, čeprav ste poškodovanci. No, zakaj sem rekel, da je treba začeti tam, ki ne laže nek na sredini ali pa pri kraj, da se odpirate delovišče, tako da na v tem pa je vse na skriž, kakor na ikebano, da pa pride um s traktorjem, da trga zajlo, pa uničuje drug mladje ali pa druga drevesa, takrat gleda, tako da treba je dobiti en sistem od poseka in bo tudi sami, bote najbolj zadovoljni in bote imeli tudi največje učinke.